razgovori sem in tja, tukaj pri nas pestro. Upam, da tudi pri vas, da ste dobili precej vsebine, precej novih informacij, spodbudnih informacij. Mene to zelo, zelo veseli, ker sem velik ljubitelj ustave. Že 30 let jo imam skozi v žepu in jo žulim do konca. No, ampak zdaj, a veste kaj, v ustavi je 145. člen, o katerem sem jaz malo prej govoril, ampak 146. člen se začne pa s financami. Upam, da se nisem zmotil, jaz bom zdaj to preveril. Da bomo natančni, a ne? 139, 100 točno. Evo, 146. člen se začne z javnimi financami. 146. člen, javne finance. Dobro, in zdaj bo naš član Eden Fohatom, govoril o hipnozi denarja, kako pravzaprav nas vse hipnotizira, če nekomu pokažeš, joj, škoda, nimam kakšnega, za 200 € je dosti, da te hipnotizira, a ne? A je dovolj? Zakaj so pa one vijolične omaknili, boš pa ti povedal, ki so tako visoki. Tako da Eden bo danes nadaljeval in sicer med različnimi temami in fokusi se bomo mudili okoli hipnoze denarja, okoli Rima ter okoli naše telekooperacije, ampak ne zlatega teleta, a ne? Tako da Eden, teh 20 minut je tvojih, izkoristi jih modro, nauči nas, daj nam informacije, prosim. Izvoli. Ja, hvala. Bravo. Sem rekel, se bom malo osredotočil na ta denar in te zemeljske energije, ki so torej zelo hipnotične. Zato tudi Buda, ko je meditiral, je šel v lotus, da se je distanciral od zemlje. To je pač meditacija do prebuditve, vipassana se kliče. Torej, da je lahko vzel distanco, blokiral zemeljske energije. Potem pa imamo tukaj Jezusa, ki pa je rekel, da je svet premagal. Svet, zakaj, čemu bi svet premagal, kaj se dogaja v svetu? V svetu je torej, smo rekli, ta šah, igra, nekateri govorijo, se skrivajo, da so to zgolj teorije zarot in napadov in interesov, manipulacij. Najlažje je tako narediti, ampak dobro. Zdaj pa, torej denar je v bistvu energija izmenjave. Torej, namen denarja je, da nam olajša izmenjavanje dobrin med seboj. Lahko rečemo tudi orodje, še bolj konkretno, orodje izmenjave. Medsebojna delitev pa smo rekli, je temelj vsega človeškega razvoja. Sedaj pa ljudje, ki so materialni ljudje torej imajo fokus, njihov pogled je tako vodoraven pa navzdol večinoma. In to so torej ti spektri. In ko je človek nagrajen za svoje delo z denarjem, in če lahko postane to hipnotično, ker z denarjem lahko marsikaj delaš, lahko kupuješ usluge, lahko prihajaš na pozicije in tako naprej. Z denarjem se da marsikaj delati, privoščiti, manipulirati. In zato Jezus v bistvu reče, da ko namen delovanja postane zgolj pridobivanje denarja, je torej to rekel Jezus, da je vir vsega svetovnega zla pohlep po denarju. Pridobivanje denarja naj bi bil stranski učinek našega delovanja. Torej, materino služenje je zgolj posledica očetovega služenja, ki je medsebojna delitev resursov, torej medsebojna delitev virov dobrin. In torej ljudje, ki imajo fokus navzdol obrnjen v viden svet, zgolj postanejo hipnotizirani od tega denarja in zgolj tečejo in hodijo za tem denarjem. In
zato jim tudi se zdijo, da so uspešnejši v življenju, ker ne izgubljajo fokusa v abstraktnejše, višje sfere. Vso svojo energijo, vso svoj fokus dajo torej zgolj v to vidno očitno raven, najnižjo raven. In se ne izgubljajo v drugih spektrih, mnogih drugih razsežnosti obstoja. Denar danes v duhovnosti učijo, da spada na korensko čakro. Mogoče, ampak sam, ko sem raziskoval, je pravzaprav spada na, po mojem uvidu, na spolno čakro. Ker na spolni čakri so konec konci tudi kristali, dragi kamni, zlato in tako naprej. Te reči, kot materializacija najčarobnejšega žarka, 7. žarka, so pravzaprav niso kar tako neke zadeve. Namreč zlato ima ravno tako zelo veliko hipnotično moč. Narejen je iz metaliziranih sončnih žarkov. In sedaj recimo, ko so na ekonomski fakulteti prepričujejo študente, da je zlato samo po sebi, smo se zgolj zmislili, da ima vrednost. Ne, dejansko zlato ima svojo vrednost, ker je v bistvu nepokvarljivo, je podobno duši. Tako da sedaj tisti, ki so si nakopičili zlata, pa dali denar ljudem v zameno, se zdaj skrivajo za zlatom in so v njegovem blišču izpadejo mogočni, medtem ko torej te silne radiacije zlata, frekvence, žarke usmerjajo in slepijo ljudi okoli sebe. Pač čredo, množico. In jo pač manipulirajo in znižujejo v vibraciji. Poslednji demon, Jezus je rekel, poslednji demon na zemlji je mamon, torej ta duh, bog denarja, kakor mu rečejo. Tako da to je poslednja bitka. In če dobimo torej na položaje iskalce denarja, imamo potem tudi takšno vladanje, ne? Kakšna je to kvaliteta vladanja in vodstva? Če so iskalci zgolj denarja in vse trike in poti, po kateri gredo, da pridejo do denarja. Zakaj ne bi rajši nagradili tisti, ki neki torej znajo denar kopičiti, ampak tisti, ki ogromno fokusa, torej pozornosti porabijo, naredijo veliko kilometrine in imajo veliko odgovornosti, ki skozi sebe dajo, zakaj ne bi te ljudi nagradili? In torej, če in ker imamo rešitev sveta, instant, močno, čemu ne bi to rešitev nagradili z vsem denarjem sveta? Da se potem cel svet zraste, se osvobodi, dvigne in denar nima nobene vrednosti več. Ampak si torej med sebojno delimo. Tako, zdaj bom pa še nekaj povedal o levi in desni poti hoje, služenja. Torej imamo desno nogo, pa imamo levo nogo. Desna noga hodi po poti fizičnega služenja, torej da delamo z rokami, kot človek, konkretno, s telesom. Nekoč, ko sem šel spat, sem zaznal, kje smo kot civilizacija. In sem rekel, ok, mama Zemlja, smo naredili s sveta, kar smo naredili. A se boš sedaj spet stresla, kot si se včasih, in nas pokopala v teh zgradbah? Ker včasih, ko se je mama Zemlja stresla, je bila žurka, je bil
je bil grob, je bilo ravanje na vrtu. Tako da potem sem prišel do rešitve, sem rekel, pa saj magija obstaja, saj obstaja kreacija. Tako da leva stran naše poti, našega služenja je čarovna. S to stranjo kreiramo in lahko damo zdaj instantno kreacijo, v kaj se premodulirajo atomi trenutnega sveta. To je malo pravljično, čarobno za slišati, ampak ja, tukaj najdem mir. Tukaj se naslonim na to čudežno stran bitja, čarovniško, magično. In sem rekel, dobro, naj se te zgradbe premodulirajo, velika drevesa, votla kot bambus, veje različnih plodov v asfalt naj postane s kvarca in kristalov, avtomobili naj postanejo neki kakšni zmaji, kakorkoli si izmislimo, v glavnem, možna je tudi takšna sprememba sveta. Ampak hodimo z obema nogama. Delamo in fizično, in delamo čarobno, kreacijsko, magično, čudežno. Imamo še kaj časa? 2 minutki. Bom zaključil z enimi par idejami, samo še. Nedelja, jutri bo nedelja. Rumeni dan, dan poštenosti, dan človeštva, krone, kronske čakre. Zdaj je zanimivo, da pri kristjanih je postal to dan nedela. In tukaj mislim, da smo dobro ujeti v eno kletko, ker namreč ravno na rumen dan, dan poštenosti, je najbolj smiselno delovanje. In mi moramo imeti prekrižane roke, ne smemo delati. Dobro, pošteno smo lahko tudi zgolj z mislijo in besedo in majhnimi akti in držami in telesom, ampak v razmislek dajem. Pa bomo tako zaključili še. Kvantno bitje pride do materialnega bitja in mu reče, veš, tudi mi imamo nitke, ampak mi se svojih zavedamo. Mi vemo, kdo jih vleče.